Jaz sem Janin Klemenčič, tole tukaj je pa Matjaž Prosen. Pozdravljen, ki ga že poznamo in smo se že zadnjič pogovarjali o tem, da je on med drugim precej križaril po Afriki. Tukaj le zadaj za nama se tudi nekaj vrti in zdaj bomo pogledali, kaj se pravzaprav vrti. Čisto v enem stavku še enkrat povej, o čem se bomo sploh pogovarjali. O nekih 20-25 letih potovanja po saharski Afriki in sicer to na 2 kolesih, z biciklom pa z motorjem. No, poglejmo, kako to izgleda. Torej, začela bova s katero državo tamle? Oziroma tako, začeli bomo z mojimi začetki, torej s kolesom. Ta konkretna je iz Jordanije. Tle sem prišel čisto brez zemljevidov. A si to leti? Ja, to sem jaz. Ja. Te pa slikal? Sam. Stativ sem imel s sabo. Okay. In recimo takrat ni bilo digitalcev, s sabo sem vlačil enih 60 filmov z diapozitivi, 2 bodija, 3 objektive, stativ, dejansko to je bilo skoraj 10 kg samo fotografske opreme. In ta slika je recimo tako nastala, da sem postavil stativ, zmeril, koliko naredim v 10 sekundah poti in potem 3-4 poskušal in šele doma videl, kaj je pa nastalo. Šele doma videl, to je bistveno, ja. Zanimiva zadeva tle je ta, da tudi takrat seveda ni bilo nobene navigacije na telefonih in podobnega, še zemljevidov nisi mogel kupiti. In tle sem jaz prišel v to Jordanijo z idejo, da bom tukaj kupil zemljevid, ampak zemljevidov ni bilo. In sem si zemljevide sproti v hostlih risov prerisoval v dnevnik in na koncu je spadlo, da zelo slabo rišem te zemljevide. No in tle, preden ta slika nastala, sem naletel na eno vojaško postojanko in so me hoteli vrniti. Ampak, ko smo se pogovarjali, kaj sem se počel, pa kje sem bil, celo noč smo se pogovarjali, so ocenili, da bom jaz pa bil sposoben tole cesto odpeljati in so mi dali par napotkov, kaj naj pazim in na kak način in so me spustili drugo jutro naprej. In kje smo zdaj konkretno? Tu je na meji med Jordanijo in Saudsko Arabijo. Okay. Naslednja, to je pa Maroko, visoki atlas, čez nek prelaz, to je vrh prelaza, na kakšnih 2500-2700 metrih. Na tej sliki je res videti, da se peljem, ampak večino časa tle v Maroku sem bicikl bolj porival in je bil bolj kot bicikl neke vrste za kramo, ki sem jo imel s sabo. A to je bilo kmalu po tisti seriji? Ja, to je bilo že naslednje leto. Naslednje leto. Tako. Isti bicikl? Isti bicikl. Ta je mislim, da je iz Tunizije. V tistih letih imel sem veliko časa, študiral sem in tudi po 2-krat na leto sem šel na kakšno tako potovanje. Potem je pa bilo, kakor sem omenil, eno tako premirje z saharsko Afriko, ker so se pač začeli pojavljati težave z pobijanjem turistov. Dobesedno pobijanje? Ja, to je bilo pač takrat v Alžiru so pobili vse tujce, to je bilo 2008. Potem Pariz-Dakar Rally so odpovedali, ker so eno francosko družino pobili v Mauretaniji. Tako da... Pa kdo to? Tukaj islamske države še ni bilo? Ne, tu pač neki skrajneži so bili, ki... Kdo ve? Ki niso marali turistov. In po tistem premoru sem pa nekako odkril, da je z motorjem dosti bolj komot potovati kot z biciklom. Recimo, bistvena razlika je ta, da s kolesom moraš imeti dosti dobro načrtovano pot, ker vsak obvoz, ki je daljši od par kilometrov, lahko pomeni
že kar katastrofa, ne, zmanjka vode, zmanjka hrane, zmanjka moči za poganjati ta motor, ne. Medtem ko, bicikel, medtem ko pri motorju, če imaš dovolj goriva, se vse da. Ne. Tudi recimo dostopne so bistveno težje poti kot s kolesom in dejansko pri vseh teh mojih potovanjih me je poganjalo tudi, da vidim kraje, ki se jih ne da videti vsak dan. Ne, tudi zaradi tega je bil, ne vem, kanu po Venezueli, kajak po Karibih, no in... Kako težko?